Živijo sem skupaj. Današnja tematika bo malce bolj pestra, ker bom govorila o srčnem partnerstvu. Za katerekoli odnose v naših življenjih se je vedno treba potruditi. Nič ne pride kar samo od sebe, ljudje smo si tudi zelo različni. Eni odreagiramo na določene stvari, recimo popolnoma mirno, spet drugi se hitro razburijo. In zdaj v tem vsem miksu, v katerem se znajdemo, smo včasih precej zmedeni in ne vemo, kaj sploh bi naredili. Danes bom razkrila, zakaj se v partnerstvu ženske in moški obnašamo na določene načine, kako izboljšati to in kako v bistvu imeti tako lepo povezavo z nasprotnim spolom in da bomo v bistvu vsi nekako zadovoljni. Pa gremo na začetek. Ko se moški in ženska srečata, zaljubita, je vse super krasno. In prav je tako. Če bi že na začetku imeli neke čudne filme, kar se tiče nasprotnega spola oziroma te dotične osebe, potem verjetno ne bi nihče od nas bil neporočen, niti ne bi šel skupaj s komarkoli v neko zvezo. Torej, zaljubljenost je krasna, ampak vsi vemo, da tudi ta mine z leti ali z meseci se začnejo odkrivati druge stvari. Zdaj, mi, ko smo zaljubljeni, seveda nosimo rožnata očala in vidimo samo tisto, kar želimo videti. Ok, tudi partner v nas vidi enako. Kasneje se začnejo razkrivati podrobnosti, naša osebnost, naši slabi trenutki, naši dobri trenutki in vse tisto, kar smo v bistvu prej želeli prikriti, zato da bi bili še bolj všečni. To je vse normalno, to delamo vsi. Seveda pa je potem dobro, da se malo bolj zavedamo, da ko pridejo te trenutki resnice, da ne obupamo prehitro. Če si v vezi in če čutiš, da je ta oseba prava zate, ampak da prihaja včasih do kakšnih trenj, da se kregata, da ne razumete drug drugega, je potrebno se usmeriti vase. V sebi poiskati stvari, ki te motijo pri partnerju. Zakaj? Ja, zato, ker ti je partner tvoje ogledalo, če hočeš ali pa nočeš. Partner enkratno predstavi oziroma ti pokaže vse tisto, kar nima ženska, govorim iz ženskega vidika, kar ženska nima razrešeno z njenim očetom. Zato tudi rečemo, da ženske pritegnemo v svoje življenje takšne partnerje, kot so bili naši očetje. Vse je povsem logično. Če ti doma gledaš svojega očeta recimo 20 let v odraščanju, potem si vajen teh energij in drugačnih energij niti ne moreš pritegniti kot podobne, kot si imel doma. Ne? Vse to je logično. Zdaj pa kaj narediti, da bi bil ta odnos boljši? Najprej je treba izboljšati sebe. Se pravi, zaceliti neke svoje rane, svoje občutke, sprejeti sebe, takšno kot si, in iti v razrešitev teh svojih notranjih stanj. Jaz sem še pred leti, predno sem spoznala svojega partnerja, sedanjega, sem bila sama 7 let. 7 let sem bila tudi v celibatu, ker sem se namensko odločila, da sčistim energije, ki so bile v meni iz prejšnjega, v bistvu iz prvega zakona. To je bilo potrebno zato, da ne bi zopet znova pritegnila
v svoje življenje podobnega partnerja. Čeprav normalno, da pritegneš neke podobne energije, ampak želela sem izboljšati svojo situacijo. V teh letih sem veliko rekapitulirala in pa čistila moj odnos do moških. Zakaj? Ja, videla sem v bistvu, da sem precej jezna na moške in je potem logično, da ko sem bila v partnerstvu, v prvem zakonu, da je bil tudi ta moj mož nekako jezen name. A veste, energijsko se vse čuti. Ti ne moreš skriti ničesar. Ljudje smo zaznavna bitja in zaznamo vse anomalije, vse neharmonije za svojim energijskim telesom in jih ne moramo skriti. In seveda, če se potem te stvari nalagajo leta in leta in če ne eden ne drugi ne čistita teh interferenc, teh energij, ki pridejo med njima, potem bosta skoraj verjetno šla narazen ali pa bosta pogledala vsak v svojo smer in bosta peljala odnos vsak po svoje, torej nepovezano. Ampak prej, ko slej pride do tega, da znotraj nas nekaj duši in ne zmoremo ostati v takem odnosu. Vsaj jaz ne. Zase vem, da nisem mogla in sem mogla iti stran in sem izgubila vse v bistvu. Šla sem brez vsega, res z majhnim otrokom, ker nisem več zmogla prenesti vseh teh nepredelanih občutkov, svojih seveda. Zato sem potem šla v čiščenje tega in sem se odločila, da ne bom šla v partnerstvo, dokler ne bom zares pripravljena. Imela sem močno namero, da naslednji partner, ko pride v moje življenje, bo tak, s katerim bom skupaj duhovno rasla, da se bova podprla na prav način, da bova šla skupaj naprej. Zdaj, če pogledamo še moški vidik, moški pa vedno zbira svojo partnerko na podlagi ženskega vzorca oziroma vzorca o mami, ki ga ima že v sebi. Tudi on je gledal določeno žensko, torej svojo mamo v svojem življenju in nekako si zbere dokaj podobno družico tudi zase. Moški naj pogleda v sebe skozi oči, torej da ozavesti svoje občutke do svoje mame. Jaz dostikrat vidim na mojih delavnicah pri moških, da jih najbolj držijo nazaj ravno te nepredelane stvari do lastne mame. In tukaj ima moški malo več dela, zato ker ženske imamo maternico in smo energijsko veliko bolj samostojni kot moški. Ampak nič bad, tudi moški lahko napredujete in se osvobodite teh energij, ampak seveda bo potrebno malo bolj pobrskati po sebi, po svojih občutkih in delati na sebi. Odvezovati se od teh maminih energij, odvezovati se od tega mišljenja o ženskah, kakšne ženske smo. Torej, če moški in ženska delata na sebi in sproti razrešujeta občutke, energije, ki so se med njima nabrale, včasih se recimo samo narobe razumeš, pa je že ogenj v strehi. Zato je zelo potrebno, da se sproti pogovorita, da pokažeta in povesta o svojih občutkih, takšni kot so. Včasih je en stavek dovolj in če ta resničen, se bo pri obeh sprostilo ogromno energije. In za takšno partnerstvo, da pride do srčnega partnerstva, da se res lahko povežemo, je treba delati. In tudi ko delaš,
lahko prideš do te točke, da si malo bolj razdvojen, da je vsak na svoji cesti zopet. Vse je prav to, da vsak sledi sebi in svojemu srcu in seveda, da dela tisto, kar želi. Seveda pa, ko se odločite dva, da boste skupaj, morate tudi to upoštevati. Določene stvari v življenju so potrebne, da hodite po skupni poti. In tukaj se potem pokaže, koliko si pripravljen v bistvu vložiti v ta del, ki te, bomo rekli, ki te mori. Jaz osebno vidim, da midva z Lucijanom, ko sva res včasih greva malo bolj narazen, ker imava vsak svoje delo, in potem to začutiva. Jaz prav začutim, da mi nekaj manjka. In potem se spet usedeva skupaj, začneva skupaj meditirati, narediva kakšno lepo delavnico, prav z namenom, da spet prideva skupaj. Pritisk vsakdanjega sveta in življenja je zelo močen. In zato se moramo vsi potruditi že vsak dan, da ostanemo v sebi, kaj šele, da recimo vzdržujemo nek partnerski odnos na eni taki lepi ravni, da je povezanost, da je sodelovanje, spoštovanje in pa seveda tista ljubezen, da ne gre kar nekam skozi okno ven. Jaz osebno vidim, da so ti naši partnerski odnosi dosti povezani z našimi prejšnjimi življenji. Midva z Lucijanom sem se prav dogovorila, da bova enkrat skupaj in v tem življenju, da bova prišla skupaj in da si pomagava. In on meni pomaga pokazati to jank energijo in kaže mi tudi, kje nimam jaz še rešenih zadev, kar se tiče moških. In obratno, jaz njemu kažem yin energijo in kje on nima ozaveščenih stvari glede ženske. Tako da si dejansko res drug drugemu pomagava in na ta način rasteva, dvigujeva svojo zavest in obenem se imava še bolj rada. Najboljše nam je takrat, ko recimo, ko imamo res eno lepo delavnico in ko se sprostijo te notranje napetosti in ko jaz dobim neko vid in on dobi neko vid in je to v bistvu res tako lepo, da težko opišeš z besedami. Zdaj že nekako vemo, da materialno ni tisto, kar druži dve osebi, ampak so te srčne povezave tiste. Te povezave, ko se najdeš. In čeprav so potem težavice, recimo, ko prideš skupaj, ko skupaj začneš živeti, se splača delati na lastnih občutkih, ker potem sprostiš in sebe in tudi njega, oziroma obratno, se ženska potem lažje sprosti. In če gremo še v nadgradnjo, ko recimo jaz razrešujem odnos do mojega partnerja, ki je moški, obenem razrešujem odnos tudi mojega sina, ki je tudi moški. Tako da je v bistvu vse to zelo, zelo povezano. In s tem, ko razrešujem odnos do mojega partnerja, oziroma razrešujem odnos tudi do mojega očeta in do moje mame. In tam se v bistvu pa vse začne. Tako da ja, res je, vzorci izvirajo iz otroštva. Mama in oče ti dasta določen paket energije, oziroma določeno kodo, skozi katero ti deluješ, s tem, da se ta koda lahko tudi spremeni. Spremeni se z delom na sebi, z ozaveščanjem, z čiščenjem teh vzorcev, z upogledom v te, bomo rekli, mogoče v preteklost tudi, s pobiranjem energije iz preteklosti in potem dobiš ta sveži val energije, ki ga uporabiš za nameravanje lepših stvari, torej lepših odnosov, srčnejših odnosov,
predvsem pa tega sprejemanja sebe in odpuščanja svojih napak iz preteklosti. Želim vam srčne odnose, najprej s sabo in seveda z vašim partnerjem, če ga imate. Če ga nimate, pa delajte na tem, da razrešite stare srčne rane, da jih pozdravite, zacelite in da si potem dovolite odpreti se novemu partnerju. Lepo vas pozdravljam, bodite v miru in seveda v svetlobi. Čau, čau.